Izraz njihovega nestrenja z današnjim časom in približevanje naravi. Čista umetnost. To nekaj delo stoja, vore, no neko lišče. To je bil Arč, tako enako spet. To je bolj zanimivo. To ne zna, ti še ti dol. Lepo, kaj ima sama, ne trote. Naprej je bilo boljši, si bil tle in... A se tukaj je tukaj boljše? Spod slaba štanga. Dve trote. A, 300? Tako? 4, 5. So šle tote? Ne, samo zmaknila se, za pol metra. Za pol metra se zmaknila in zdaj je tam, ne.